Po najstrožjih kriterijih je to mogoče umetnica, ki je na trgu, ali umetnik, ki je na trgu. Kaj pa današnja umetnica? Pa je to mogoče umetnica, ki še se skuša vključiti v neke druge sisteme, ki ni nujno, da so umetniški, ampak so na primer lahko čisto socialni, politični. Skratka, skuša delovati v nekih drugih segmentih, ki so izven umetniškega sistema.